dobrodošli na kanalu Fina Jasmina. V dolgem cajtu bom naredila video, kjer govorim, govorim. Zdaj sem ful objavljala vloge, tako da če si še to ni pogledal, naj si ga pogleda. In a vam je všeč moja nova stena? Pač jaz si vsak teden preurejam sobo in poličko sem si namontirala. Ampak to sem vse posnela in bo v naslednjem vlogu, ko ga bom zmontirala. Današnji video ne bom rekla, da je bil requested, ali kako se to reče po slovensko, ampak ful vprašanj dobim glede tega, a telovadim, kaj jem, kako združujem svojo postavo. Včasih sem kar malo presenečena, ko mi to reče kaj dobrega glede postave, ker jaz nisem čisto v tistem, da ne verjamem čisto to, da imam dobro postavo, bom rekla. Pač hočem boljšo, no. Ker ta video nisem nič planirala, tako da se vnaprej opravičujem, če bo malo sem in tja. Ja, ta video ni zate, če misliš, da boš shujšal v kratkem cajtu, pa če si preveč len, da bi sploh enega od nasvetov, ki ga bom dala, uresničil. Vsi bi radi nek hitri recept, vsi bi radi hitri nasvet, noben pa si tega ne toliko želi, da bi dejansko nekaj naredil, pač vsi bi samo slišali, pol pa ne naredijo nič. Tako da, če me naslednjič že vpraša, kako sem shujšala, pa nima namena narediti nič za to, da shujša, meni sploh ne vprašati, ker jaz svoj cajt porabljam in ja. Razumem, ampak hkrati ne razumem, pač leni smo, vsi smo leni po naravi, noben noče nič narediti, vsi bi naredili najmanj, koliko se da, da bi nekaj dosegli, ampak ne gre to tako pri ničemer, a ne. Tudi jaz še vedno sem lena, vem, da sem, ampak se prisilim, pač ker samo tako dobim rezultate. Tisti, ko me poznajo prej, vejo, da sem shujšala kar dosti za svojo višino. Ne bom rekla, da sem bila debela, ker bi to bilo mogoče malo too much. Bila sem bolj močna, ne vem, malo več me je bilo skupaj. Shujšala sem 7 kil oziroma 7-8. Takrat, ko sem shujšala, me je ful folka sprašala, kako si shujšala, povej recept, a ne. Pač jaz sem se od pubertete do 3 leta nazaj obremenjevala s tem, kako shujšati. Ker od pubertete naprej sem dobila obline, nisem se bila navajena in sem mislila, da sem debela in nisem bila debela, suha sem bila, samo obline sem dobila, ampak takrat v glavi imaš ti čisto druge stvari. In od takrat do zdaj, 3 leta nazaj, sem jaz vse probala, kar je možno, telovadila, imela diete, enkrat sem si celo kupila neke tablete, fat burnerje, pač. Ja, sem, priznam. Tudi jaz sem gledala videe, večinoma so bile to videe, kako shujšati v enem tednu, kako shujšati v enem mesecu je bilo že ono, fuck, en mesec, to je preveč, jaz moram zdaj shujšati. Da vam povem, jaz sem malo bolj slučajno shujšala, ne bom rekla, da sem se ful trudila, ampak slučajno sem shujšala, res. Konec dneva, to je v bistvu ful simple razlaga in lahko kar končamo ta video. Konec dneva je pomembno samo, da ne poješ več, kot porabiš, torej. Če pojem več kalorij, kot jih porabim, se bom zredila. Če pojem manj kalorij, kot jih čez dan porabim, bom shujšala. In to je cela filozofija. In ne govorim zdaj tukaj o zdravi prehrani, pa kako bom zdrava, ker če si suh oziroma če shujšaš, ne pomeni, da si zdrav. To je bolj druga tema, ne, kjer jaz tu zdaj strmim, ampak mi trenutno ni najbolj uspevalo. Če jaz sem takrat, ko sem začela hujšati, imela sem eno veliko spremembo v življenju, kar je tudi ponavadi lahko mogoče malo ti stres odstrani, ker stres je tudi tak slab dejavnik pri hujšanju. In ja, imela sem eno veliko spremembo v življenju in takrat sem začela tudi delati študentsko delo v skladišču, ker sem ful hodila, ne. In takrat, ne vem, ker hrana mi je postala, nisem več toliko mislila na hrano, po moje, ker sem imela toliko drugih stvari v glavi, ko me je zanimala. In jaz sem vedno bila ono, samo hrana, pač skozi sem jedla, trudila sem se nekaj zdravo jesti, pa sem jedla poldneva zdravo, pol se mi je pa čisto utrgalo, pa nisem več jedla zdravo. Takrat sem ful hodila, manj sem jedla in sem shujšala, pač simpel, res simpel. Bolj je problem v tem, kako s hrano imeti nek drug odnos. Jaz ful nisem za te diete, ki sploh obstajajo, pa nisem za to, da se ful omejuješ, zato ker ne boš zdržal dolgo, a ne. Jaz včasih cel teden jem shit, pa se ne zredim, zato ker pač tudi shit lahko ješ fast food, pa se ne boš zredil, samo ne pojesti 5 obrokov fast fooda na dan, en obrok, a ne. Jaz nimam cheat dayov, torej nimam teh, ko se pregrešim dnev, ampak rajši se enkrat na dan pregrešim, dam s čokolado, snickersom, samo pač, da imam neko okvirno sliko, koliko sem danes pojedla, ne vem, jaz vem, kako je pri nas doma ali pa tako v familiji nasploh. Mi damo hrano na mizo, torej lonce na mizo,
in si pač daš eno porcijo na mizo, bolj to poješ, mislim, na krožnik si daš eno porcijo in to bolj poješ. Jaz bi pa še malo, ne, in si daš eno in v bistvu na koncu poješ 2 porciji in če so to testenine, testenine imajo toliko kalorij. Jaz obožujem testenine, samo testenine imajo ful kalorij. Tako da jaz sem takrat bolj začela s tem, da si štejem kalorije, kar sem že enkrat tudi na Instagramu malo govorila o tem, da je to ful tabu tema, hkrati pa mislim, za mene ni tabu tema, meni se zdi to ful pametno, zato da dobiš občutek, koliko kalorij ima neka hrana, ker včasih misliš, ja, sej riž je pa zdrav, sej avokado je zdrav in te stvari so zdrave, ja, koliko ima pa kalorij, moraš vseeno malo pač te porcije si moraš malo omejiti, ne. In s tem, ko sem si štela kalorije, sem ful dobila občutek in zdaj si jih ne štejem več, pa vseeno približno vem, koliko ima kaj kalorij. Tudi testenine sem si tehtala, zato da nisem pojedla več, ne. Jaz predlagam, da si najdete neko obliko prehranjevanja, ki vam je všeč, recimo jaz imam ta intermittent fasting, to pomeni, da ne jem od zadnjega obroka prejšnji dan do naslednjega drug dan ne jem 16 ur. To je zato, ker jaz ne maram jesti zajtrka, pa rada jem večje porcije. To pomeni, da če ne jem 16 ur, lahko večjo porcijo pojem. To se sliši ful scary, pa ful, to ni mogoče, meni to paše. Ni pa nujno, da bo vsem pasalo, tako da ne zdaj misli, če imam jaz to, pa sem shujšala, da imejte vi to. Jaz imam to šele zdaj potem, ko sem shujšala. Ja, telovadba sigurno pomaga, zato ker pač porabimo več kalorij, ampak če boš ti pojedel pol več, boš na istem, boš pa sigurno bolj fit, ne. Moj cilj je tudi, da spet začnem telovaditi, ampak ja, trenutno je tako, kot je. Pa tudi, ko prideš do neke teže in si dolgo na tej teži, je malo težje se zrediti pa shujšati. Ne vem zakaj, ampak jaz nisem kak strokovnjak, ne misli, da sem strokovnjak, ampak dejansko je res, no, pač težko, da se bom zdaj kar za 5 kil naenkrat zredila. Za kako kilo, 2 se vedno gre malo gor, malo dol. To vem, da vas bo zanimalo, jaz imam 54 kil, ampak je, včasih imam 53 pa pol, včasih imam 55, pač odvisno od dneva, ampak visoka sem pa 160, tako da sem dosti mala. To ni malo kil, če se komu sliši 54 malo, ni, za mojo višino ni, ne, je pač dosti normalno. Jaz si nikoli nisem govorila, jaz taka sem lepa, ko sem, ker nisem verjela v to. Je pa recimo en zanimiv podatek, 1 leto nazaj, ko sem hodila v fitnes, je bila moja postava ful boljša pač. Tako ful bolj sem bila čvrsta, ne, pa sem se bolj obremenjevala s tem, kaka sem, bolj sem se gledala v ogledalo, a se mi vidi vse, a se mi vidijo spremembe, bla, bla, ko pa zdaj, ko ne hodim v fitnes, dosti slabo jem, ampak še vedno vzdržujem postavo, zato ker ne pojem dosti kalorij. Zdaj pač se odločite, a ne, kaj vam je pomembno, zdravje, videz, meni je oboje. Ja, kar sem hotela še reči glede hrane, vsi grejo vedno eno skrajnost, bom jedel zelenjavo, bom jedel ful zelenjave, pa samo zelenjavo, pa ne bom ogljikovih hidratov. Jaz imam rada ogljikove hidrate in če si jaz odstranim ogljikove hidrate, se mi bo po enem tednu zmešalo oziroma bom pol samo ogljikove hidrate jedla. Pač, daj si manj ogljikovih hidratov, riža pa testenin, daj si manj tega. Ali pa če veš, da boš danes jedel, ko si jaz naredim testenine, to je konkretna porcija po moje 800 kalorij, jaz jih lahko pa za svojo težo pojem 1600, če hočem pa malo shujšati vsakič, pa 1400. No, ta aplikacija FitnessPal, dala sem, torej na tej aplikaciji si nastaviš cilj, vpišeš svoje podatke, koliko si visok, koliko imaš kil, koliko telovadiš, koliko se giblješ čez dan, pol ti da možnost, da hočeš shujšati, koliko hočeš shujšati, da hočeš se zrediti, koliko se hočeš zrediti. In pol ti izračuna, koliko kalorij glede na tvoj spol in težo in vse podatke lahko vneseš, da boš shujšal oziroma se zredil. Ti pol vpisuješ to hrano not, ne, vse, kar poješ, vpišeš. In tudi to pomaga, ker včasih kar nekaj vzamemo pa pojemo, pa si delamo, ne, saj to se ne šteje, ne, itak vse se šteje, ne. Torej lahko skeniraš kodo izdelka in ti vrže prav ta izdelek, tudi slovenski izdelki so not, lahko tudi napišeš, jaz v angleščini pišem, ampak mislim, da je tudi v slovenščini. In pol daš količino in ti izračuna, koliko ima kalorij, tudi napiše, a je visoka vsebnost proteinov, a je visoka vsebnost sodiuma, torej če je slabo, dobro. In ti sešteva čez dan, pač vse si moraš vpisati. To malo cajta traja, ampak to je samo nam deli to neko obdobje, da dobiš občutek. Če pa še kaj vprašanj glede tega, mi lahko postavite, pa bom probala odgovoriti. Bom pa tudi začela snemati, kaj jem čez dan, pa če bom telovadila, bom povedala, posnela.
še to, kar se hrane tiče. Vemo, da redi, bla, bla, bla. Kar se pa tiče sladkih pijač, to je pa po mojem največji sovražnik marsikoga, a ne, ker v sladki pijači imamo toliko cukra in ful več lahko spijemo, ko pa pojemo. In ja, nehajte piti sladke pijače, jaz pijem vodo, če ne moreš piti vode, da si malo limone zraven, nekaj brez cukra, jaz pijem ful vode in to ful pomaga. Jaz jo v bistvu pijem zato, ker imam težave z mehurjem, ampak ja, nasploh pomaga pri vsem. Tudi pri koži, čeprav moja koža je zdaj katastrofalna, ampak pride tako obdobje. Torej, hvala za vašo pozornost, se vidimo v naslednjem videu, pa ne me pozabiti followati na Fini Jasmini, kjer sem by the way dosegla Jurja 600 followerjev. Pa hvala za Jurja 400 nekaj naročnikov, like, kdaj se je to zgodilo, ne vem. Moram še posneti en update glede mojega YouTubea in tega. Da ja, ful sem govorila, to je to. Hvala za pozornost in čau. Missing someone